Vse vas lepo pozdravljam, predvsem čestitam organizatorjem za takšna krasna predavanja, kjer vidite veliko strokovnjakov in slišite veliko koristnih informacij. Vedno znova nekako sem razočarana, čeprav vem, kako stvari funkcionirajo, da tukaj med nami ni tistih, ki odločajo. Tisti manjkajo. Pred časom so imeli neko konferenco v Slonu, kjer smo bili tudi prisotni in to je bilo tako, kot bi izumljali toplo vodo ali pa nas spravljali nazaj v kameno dobo. Skratka, odkar sem prišla v ta državni zbor, se zauzemam za to, da bi se položaj te čudovite rastline, ki nam daje zdravje, nas osvobaja, povezuje in mislim, da bi tudi kriza se zelo hitro končala, če bi ljudje lahko gojili, živeli od tega, se zdravili. Skratka, stigmatizacija te rastline je nedopustna in jaz lahko samo obljubim, da se bomo borili do bridkega konca. In dosegli bomo to, kar si želimo in rastlina mora postati destigmatizirana in dostopna vsem. Tako za uporabo, kakor za gojenje in vsi njeni spektri od uporabe za vsakdanjo prehrano do medicine in rekreative morajo biti rešeni in to upam, da čim prej, kajti nobenega racionalnega razloga ni razen nekih strahov in seveda nekih kapitalskih interesov in zato sem tako vesela, da civilna družba tako močno sodeluje na tem področju in pozivam vas, vršite pritisk, kar se da, kajti vsi bomo lažje dosegli skupaj ene premike. Hvala. Violeta, počakaj trenutek. V Sloveniji je sicer teoretično možnost, da se prijavimo in pridelujemo indijsko konopljo, ne? Znanstveno raziskovalne in medicinske namene. Ti veš o tem, ali je prijavljenih v Sloveniji kaj takšnih posevkov? Ne veš? Ne vem, mi smo na tisti zgodovinski seji, kjer smo enoglasno sklenili, da ministrstvo mora podati pogoje za gojenje medicinske konoplje, smo enoglasno rekli ja, vendar sekretari na ministrstvu oziroma sekretarke so odločno proti, ustrahujejo ljudi, govorijo, kaj bodo naši otroci, pa take. Skratka, vidi se, da sploh ne vedo, o čem govorimo. Nažalost gre ogromno denarja za kazni in sodne postopke in policija se s tem ukvarja in sodišča, tako da nič ne vem, da bi kdorkoli kaj sliši se pa, da bomo za tujce lahko, ne vem, žlahtnili konopljo. Ne? To sem zvedela iz medijev, tako kot vi, več pa ne vem. Dobre. Mislim, da moramo to preveriti. Mislim, da ravno vi, civilna družba, morate ostro pisati in tudi kakšno ovadbo podati, kajti jaz je ne morem tam noter. Res ne? Ne, jaz postavljam poslanska vprašanja, dajem predloge zakonodajne, lahko sem zelo ostra, vendar mislim, da so to stvari, ki jih morate pa vi preko takega pritiska, kajti vemo, da so mnoge akcije nekaterih upletenih zrele za kazenske ovadbe in ko jih bodo dobili, bo mogoče lažje. Torej, glava misli eno, roke delajo drugo. Ja? Žal, ve se, da je posel s konopljo velik biznis in mislim, da se bodo tukaj borili na našem teritoriju za svoje interese veliki in močni igravci in tukaj jim ne smemo dovoliti. Morali bi tukaj doseči neko pozitivno diskriminacijo, da bi, kajti imamo znanje, imamo ljudi, ki znajo pridelovati, predelovati, zdraviti in je prav zločin, da se nam to ne da. Grega Škerl. Sicer praviš, da vejo, da je tukaj v zadnji ogromen biznis. Ne? Ampak potem se cel cajt sprenevedajo, da nič ne vejo o tem biznisu, pa vse skup delajo samo zato, da ostane status quo, do takrat, ko bojo oni in njihovi prijatelji potem imeli že preštiman, da se obrne nov list. Ja, bojim se, no, da imaš kar precej prav. Ne? Zdaj, svobodni ljudje niso ravno zaželeni. Svobodnimi ljudmi ne moreš manipulirati in kadarkoli pridemo do te debate, ali bi ljudem zvišali plače, ali da bi jim dali možnost preživetja, vedno pridemo do tega, da se ne da. Ne da se seveda zato, ker ne moreš manipulirati z ljudmi, ki so osvobojeni in ki živijo nekako zadovoljno. Zato nas je vedno treba držati pod pokrovom strahu. Dobro, jaz ne bi ostal pri strahu.
bolj pri neki radosti, ker marsikdo med nami ima zelo dobre izkušnje s konopljo, tako da bomo šli v tej veri naprej, zakon pa upamo, da bo kdaj prišel za nami. Kot sem rekla, ne bomo odnehali do končne legalizacije. Z vašo pomočjo, hvala.